Torej, multikulturnost pomeni sobivanje različnih kultur. S tem, da moramo razumeti, da to ne predvideva, da so te kulture tudi v nekem dejanskem stiku ali pa v sodelovanju, ampak samo soobstoj. Zdaj, kaj so te kulture? Kultura v najširšem pomenu besede pomeni način življenja skupine ljudi. To seveda vključuje materialno in nematerialno kulturo, ko pa mi, bi rekla, vsakdanjem besednjaku ne uporabljamo kulturo v multikulturnosti, ponavadi mislimo na tisto kulturo, ki je vidna, na neke običaje, ki se nanašajo na obleke, način prehranjevanja, tudi nekatere zelo vidne vrednote, tudi na vero in podobno. Torej, Slovenija, moramo razumeti, je še vedno dokaj kulturno homogena država. To pomeni, da imamo zelo malo priseljencev, primerjalno z drugimi državami v Evropi. V največji meri pa tisti priseljenci, ki prihajajo k nam, prihajajo z območja nekdanje Jugoslavije, torej tisti, ki so nam, bi rekla, kulturno, zgodovinsko in tudi geografsko dokaj blizu. Ne? To so v bistvu Hrvati, Srbi, Bošnjaki, Makedonci, v zadnjem času v veliki meri Albanci iz Kosova in Makedonije in tako naprej. Zdaj, ko govorimo o kulturah, moramo biti pozorni na to, da nobena kultura ni enostavno prepoznana, ne predstavlja nek zaprt mehurček, ki je jasno ločen in različen od vseh ostalih kultur oziroma mehurčkov. Kajti tudi, če pogledamo Slovenijo, kaj pa pravzaprav je slovenska kultura? Ne obstaja ena sama enostavno prepoznana nacionalna slovenska kultura, čeprav bi rekla si, na ravni politike to zelo prizadevamo. Ne? Zelo si prizadevamo prepoznati torej neko jasno, nacionalno slovensko kulturo, vendar temu ni tako. Zdaj, če gledamo obmejna območja, ne, Slovenije in Italije ali Avstrije in Slovenije, Madžarske in Slovenije, hitro ugotovimo, da so ljudje, ki živijo na teh obmejnih območjih, kulturno gledano povsem različni, tudi njihove vrednote so različne. Raziskave celo kažejo, da so ljudje, ki živijo na obmejnih območjih Slovenije, da se lažje in bolj in v večji meri kulturno identificirajo z ljudmi, ki živijo onkraj meje, kot pa s Slovenci znotraj Slovenije. Zato moramo biti zelo previdni, ko govorimo o kulturah, soočanju kultur in medkulturni različnosti. Ja, torej, ko govorimo o multikulturnosti in ko želimo govoriti o kulturah, se moramo zavedati, da gre neizbežno za dvosmerni proces. To pomeni, da mi ne moremo in ne smemo pričakovati, oziroma povsem nerealno je pričakovati, da bodo drugi, ki pridejo k nam, povsem sprejeli našo kulturo, se spremenili, obenem pa naj bi mi ostali enaki in nespremenjeni. Ne? Ob vsakem stiku dveh kultur pride do neizbežnega, bi rekla, spreminjanja na obeh straneh. Če ne smo hitro priča, bi rekla, zgodovini kolonializma, imperializma, ko je pač zavojevalska kultura močna, tehnološko naprednejša, bi rekla, povsem izničila kulturo na drugi strani. Tega si seveda ne želimo in tudi tako si ne predstavljamo, bi rekla, Evrope, ne, torej multikulturnosti, prav tako ne Slovenije. Gre za to, da moramo sprejeti drugo kulturo kot enako svoji kulturi, torej ne gre za neko več vrednost ali manj vrednost kultur, za podrejenost ali nadrejenost, ampak za to, da so drugi enaki kot mi, imajo enake pravice, vendar so drugačni. Za Slovence bi tukaj rekla, da se mnogokrat tudi v literaturi govori kot o kolesarjih, torej to kot o tistih, ki pred kulturami, ki prihajajo iz severa in zahoda, nekako sklonimo glavo, do kultur, ki prihajajo iz vzhoda in juga, pa nekako, bi rekla, gojimo občutek več vrednosti, ne? In torej, bi rekla, jih potiskamo navzdol kot kolesar. Zdaj se mi zdi ta metafora zelo posrečena. Dejstvo je, da živimo v globalnem svetu, kjer prevladuje globalna ekonomija in globalna ekonomija terja in zahteva delovno silo tudi iz drugih držav. Naivno je pričakovati, da bomo, bi rekla, upeti v te ekonomske izmenjave, obenem pa nekako se ne sooči tudi med kulturno raznolikostjo. Mi potrebujemo delovno silo od drugod. Jo uvažamo, spodbujamo njihov prihod, istočasno seveda si ti ljudje v naši Sloveniji ustvarijo tudi svoje družine, lahko tudi družine pripeljajo s seboj, nekateri otroci se tukaj rodijo in to je njihov edini dom, ki ga poznajo in to moramo sprejeti. Torej v sodobnem globalnem svetu, če povzamem, globalne ekonomije je nemogoče, bi rekla, živeti kulturno, izolirano in zaprto.
Ja, torej, ko govorimo o otrocih, priseljencih, ki pridejo drugo, torej v našo Slovenijo, ki je, kot sem že omenila, dokaj kulturno in jezikovno homogena, moramo razumeti, da je dolžna slovenska država vzpostaviti nek sistem učinkovite dolgoročne integracije teh otrok. In seveda je bil izobraževalni sistem že zdavnaj, bi rekla, lociran kot tisti sedež, ki lahko naredi razliko in ki je ključen v tem procesu, torej uspešnega dolgoročnega vključevanja. Ker moramo razumeti, da je to v interesu nas vseh. Torej, živeti v družbi, v katero se bodo priseljeni, tako otroci kot odrasli, uspešno vključili, to pomeni družba, ki je kohezivna, ki je povezana, ki je sodelujoča, ki je sprejemajoča, je družba, v kateri si vsi želimo živeti in v kateri se vsi dobro počutimo. Torej, pristati na to, da se, bi rekla, razvijamo v družbo, ki bo ločevalna, ki bo getoizirana, ki bo ločevala torej, različne kulture, jezikovne skupine in religiozne skupine, na dolgi rok vodi v družbo, ki je konfliktna, potencialne tenzije, tudi separatizme, ne nazadnje tudi tega, česar se v Evropi nekako najbolj bojijo, torej raznih skrajnih terorističnih, bi rekla, ravnanj. V taki družbi si nihče ne želi živeti, zato je z vidika družbe države nujno, da se s tem aktivno sooči, predvsem in tudi na ravni torej šolstva in politike. In kar je nujno, da učitelje usposobi, da bodo to vlogo sposobni sprejeti in jo dobro odigrati. Torej, kulturne kompetence so nek skupek veščin in znanj, ki nam omogočajo, da vzpostavimo vez z otroki iz drugih kultur. Zdaj, kulturne kompetence, seveda se jih moramo naučiti. Zato je tudi pomembno, da se vzpostavi sistem kontinuiranega izobraževanja bodočih učiteljev, že na ravni, bi rekla, fakultetnega študija, pa tudi potem gre za nekaj, kar ni enkrat za vselej, bi rekla, pridobljeno, ampak je potrebno na tem kontinuirano delati, zato stvari se spreminjajo, niso statične. Pri kulturnih kompetencah je tako, da gre torej za neke veščine in znanja, kar pa seveda ne pomeni, da avtomatična osvojitev teh veščin in znanj nas, bi rekla, osvobodi vseh kulturnih stereotipov in predsodkov. Ne, nenehno se moramo preopraševati in delati na temu, da smo vključujoči in da sprejemamo drugačnost. Torej, kaj lahko posameznik naredi za to, da bomo živeli v medkulturni družbi v nekem pozitivnem smislu? Predvsem dovolimo si biti odprti, preoprašujmo lastne strahove, to ne pomeni, da jih zanikamo ali pa negiramo, ampak da se enostavno preuprašamo, kaj je tisto, kar nas pri drugačnosti plaši in zakaj nas to plaši in probamo nekako, bi rekla, tudi razumsko nagovoriti to raznolikost.